poplavljena območja prihaja pomoč. Po poplavah škoda tudi v kmetijstvu. V Mariboru imamo svetovno mladinsko šahovsko prvenstvo. V Londonu boj vijoličnih s Tottenhamom. Pozdravljeni. S poročilom o poplavah, ki so v preteklih dneh prizadele Slovenijo, se je danes seznanila tudi slovenska vlada. Za najnujnejše ukrepe namerava zagotoviti 10 milijonov evrov. Skupna škoda, predvsem v gospodarstvu, pa bo verjetno več kot 20-krat višja. Vlada je pristojnim ministrstvom že naložila, da skupaj z občinami v najkrajšem možnem času pripravijo oceno škode po poplavah, da se z interventnimi ukrepi vsaj v enem tednu zagotovi nemoteno življenje najbolj prizadetim prebivalcem. Ocenjuje vlada, da so te prvi zneski, ki jih je treba res nemudoma zagotoviti, velikosti vsaj cirka 10 milijonov evrov. Hkrati bo vlada nemudoma Rdečemu križu in Karitasu sofinancirala 1,5 milijona evrov za najnujnejšo sanacijo za stabilizacijo gospodarskih družb, pa 4,4 milijone. Hkrati so naložili finančnemu ministrstvu, da bodo najbolj ogroženim posameznikom in podjetjem skušali zagotoviti odpis morebitnih davčnih obveznosti. A to je le kaplja v morje. Je škoda, saj po moji oceni, glede na to, kar sem zdaj videl, lahko preseže tisti znesek 0,6% GDP-ja, na podlagi katerega Slovenija lahko zaprosi tudi za pomoč iz mehanizmov Evropske unije. Kolikor bo to seveda na podlagi teh cenitev doseženo, se bo vlada za tako zaprosilo tudi odločila. Neposredna škoda, ki jo že popisujejo pristojne službe na terenu, pa bi po prvih ministrovih ocenah lahko znašala vsaj 209 milijonov evrov. V občini Duplek so včeraj odprli zbirni center, kjer so začeli zbirati pomoč za vse prizadete v poplavah na tem območju. Prizadeti lahko tam dobijo hrano, obleko in najnujnejše potrebščine. V center že vse od jutra prihajajo ljudje, ki so v nekaj urah ostali tako rekoč brez vsega. Kako velika je stiska, vidimo, ko danes znova obiščemo zbirni center. Veliko ljudi se zadnjih je prešilo le z obleko na sebi. Prehrano rabite? Ja, prehrano. Krompir si lahko vzamete tam. Tu še je vloženo sadje. Ozimnico centralna nam je šla tudi kompleto, kuhna, zmrzovalna skrinja, vse. Od hrane do vse, ker je nam vse uničilo. Nekaj oblačil bom vzela. Zdaj, kot vidite, ljudje se odzivajo. Pretežno sicer imamo oblačil, še več bi potrebovali grelnih teles. Pozvali smo tudi vse, ki imajo eventualno na razpolago sušilce prostorov. Vemo, da je to dokaj draga zadeva. Prve pakete s hrano so danes odpeljali tudi na dom Sirkovih, ki so bili v primežu Drave ujeti kar 2 dni. Vse je uničeno. In nismo niti upali iti vrat odpred, da bi šle recimo po noči v helikopter. Iz omar smo zlagali gor, ki se je dalo, vse gor, ker dobesedno smo celo noč bosi stali v vodi. Na pomoč sta jima priskočila tudi prostovoljca. Slišala smo, da ljudje potrebujejo pomoč, to je tisto glavno. In jaz verjamem, da midva nismo edina, da je teh ljudi je dosti. Da bi bila pomoč, kar se da pravočasna, župan poziva, naj ljudje pokličejo na občino in povedo, kaj najbolj potrebujejo. Le tako jim bodo lahko stvari čim prej dostavili. V pomoč prizadetim v poplavah so se vključile tudi slovenske humanitarne organizacije. Rdeči križ Slovenije je odprl račun za zbiranje prostovoljnih denarnih prispevkov za akcijo Poplave 2012. V akcijo pomoči so se vključili tudi pri nadškofijski Karitas Maribor z razdeljevanjem hrane, oblačil, ogrevalnih teles in čistil. Denar za pomoč prizadetim družinam in posameznikom v poplavah pa zbirajo na posebnem računu. Za vsak dar in prispevek se vnaprej zahvaljujejo. Sicer pa Rdeči križ v takšnih situacijah poskuša pomagati ljudem, predvsem z prehranskimi artikli, z oblačili in ko je malo prej odšla na pot dejansko članice popisnih komisij, bomo jutri, ko bodo imeli zadeve popisane, videli tisto, kar lahko se vključi Rdeči križ, območnega združenja Maribor, da bomo dejansko pomagali. Zelo potrebujemo, saj veste, odeje, grelna telesa in pa seveda tudi finančna sredstva. Tukaj je prošnja z naše strani po solidarnosti zelo velika. Vemo, da so ljudje utrpeli veliko škodo, treba bo sanirati ne samo kletne prostore, ozimnica je šla in pa tudi peči, ogrevanje, imeli so polne rezervoarja olja, zdaj tega ni več.
Tukaj bomo mogli pomagati. Nekaterim je pa celo so šla bivalni prostori, Karitas tukaj se obrača na dobre ljudi in prosi za solidarnost. Neurje, ki je Štajersko zajelo v ponedeljek, je za seboj pustilo katastrofo tudi v krajih ob pohorskih hudournikih. V občini Oplotnica je voda odnesla več mostov in uničila precejšen del lokalne cestne infrastrukture. Naša ekipa pa je bila danes v Lovrencu na Pohorju, ki je bil kar 2 dni povsem odrezan od sveta. Moč deroče Radolne je najbolj izkusila družina Videčnik, ki je ostala brez polovice parcele. Hišo je treba zaščititi, ker če še ena voda pride, pol bo se zajezlo not, pa bo začelo od zvrha trgati, ne? Ker zdaj je že šla v klet, pa to. Domačini, ki tako visoke in razbesnele Radolne ne pomnijo, so razočarani nad vzdrževalci hudournika. Pa smo pa se mi sami odločili in smo naredili tole škarpo, ko pravijo, da bi sploh ne bi smeli, ne? Mi sami delati. Ampak zdaj pa vidite spet, kako je, da je to nekaj pomagalo, ne? Tistega, ko so pa oni naredili, tega ni več. Tako se je videlo torej še v nedeljo, danes pa vidimo, kakšne so posledice tega hudournika. Bali smo se, da prebije tukaj od zadaj za temi jazbicami in potem bi zagotovo šla hiša. Vse prebivalce pa je pred katastrofo obvaroval jez nad zaselkom, ki je kljub zamašitvi uspešno kljuboval deročemu hudourniku. Voda pa je veliko škode ob strugi povzročila tudi na drugi javni infrastrukturi. Ocenjeno je na samih cestah okrog 600 000 evrov škode, potem tudi na vodovodu, na večjih koncih nam ga je odneslo, trgalo. Čeprav so vodooskrbo zasilno uredili in zagotovili prevoznost cest, pa bo dokončna sanacija škode trajala bistveno dlje. Ker so že konec tedna ponovno napovedane obilnejše padavine, pa se v Lovrencu bojijo, da bodo, če upravljalec hudournika ne bo izvedel osnovnih sanacijskih ukrepov, posledice bistveno hujše kot ob tokratnem neurju. O poplavah, ki so prizadele Podravje, bomo v studiu televizije Maribor govorili tudi jutri v posebni oddaji ob 20. uri. Oddajo pripravljajo naši novinarji z gosti iz ogroženih območij. Zdaj pa poglejmo, kakšno škodo so narasle vode povzročile v kmetijstvu. Na Mariborskem in Ptujskem je Drava poplavila več kot 8000 hektarjev kmetijskih površin. Na najbolj ogroženih kmetijah so reševali živino, stroje in krmo. V Gajevcih pri Gorišnici je voda pomorila 80 000 piščancev, v Zlatoličju sta poginili 2 živali. Letos poleti je Kristjan Cvetko s pomočjo družine obnovil najeto farmo za rejo piščancev. Pred 2 tednoma so vhlevili prvih 80 000. Noč iz ponedeljka na torek je bila usodna za celotno rejo. Vzelo nam je skoraj vse, opremo je skoraj totalno uničilo. Po mojem ustrajali, pa bomo popravili vse, pa bomo nadaljevali to pot. Grem po farmi do enih vrat med piščanci gledati, kaj, če slučajno ne je začelo že kje vode spuščati, pa sem bil, kot da sem bil na blazina, pol pa nam je potalnica vdarla iz spodnje strani voda noter in ni bilo več rešitve. V Zlatoličju na kmetiji Pleteršek je gospodar skupaj s prijatelji in sorodniki celo noč in še naslednji dan skrbel za 300 glav govedi, ki so več kot 24 ur stala v vodi. Ko je svalilo elektriko, smo imeli baterije, smo to osvetli po živini, da je živina bila mirna, da ni bila živina nemirna, ker drugače je bila še večja katastrofa, kot že je. V obeh primerih je bilo živali nemogoče izseliti, voda je narasla prehitro. Uničena tudi hlevska oprema, stroji in krma, škoda na travnikih in njivah pa je največja tam, kjer ni bilo posevkov in je voda odnašala tudi do meter in več rodovitne zemlje. Zdaj v tem trenutku ne moramo nič narediti, razen kjer je resnično prav, da je odneslo zgornjo plast, tam je smiselno ali odstraniti ta gramoz iz zgornje površine in navoziti drugo zemljo, če je možno kje dobiti. Kmetijski svetovalci še opozarjajo, da morajo kmetje, ki imajo škodo, najkasneje v 10 dneh po naravni nesreči prijaviti na Agencijo za kmetijske trge in razvoj podeželja višjo silo. Zaposleni v Mariborskem kliničnem centru jutri ne bodo izplačali plač. Oktobrsko bodo prejeli šele, ko bo Zavod za zdravstveno zavarovanje nakazal predvideni avans. Direktor zdravstvenega doma dr. Adolfa Drolca Jernej Završnik pa je zatrdil, da bodo zaposleni v tem zavodu dobili plače. Zagotovili pa jih bodo z rezervnimi sredstvi, ki jih imajo na računu, del pa tudi na podlagi premostitvenega kredita. Poglejmo še nekaj drugih novic po Sloveniji. Janez Janša, Borut Pahor, Milan Zver, Zoran Janković in predstavniki sindikatov so se odzvali na povabilo predsednika države Danila Türka. Predsednik je pred srečanjem izpostavil, da je položaj v državi resen in da je nujno, da vse strani skupaj skušajo priti do rešitve. To je bil tudi namen srečanja.
Vladna stran je danes na sestanek povabila reprezentativne sindikate javnega sektorja. Na srečanju naj bi jim predstavniki vlade predstavili predloga proračunov za prihodnji 2 leti, kadrovski načrt za obe leti ter možne ukrepe za zmanjšanje obsega sredstev za plače v javnem sektorju. V Framu pa so danes postavili temeljni kamen za gradnjo vrtca. Ker je stari dotrajan, so nekaj otrok že preselili v prvo nadstropje osnovne šole. Novi 7-oddelčni energetsko varčni vrtec bo zgradilo gradbeno podjetje Radlje. Končan pa naj bi bil prihodnje leto. Predračunska vrednost objekta bi naj bila okrog 2 milijona evrov, gradbena dela bi naj znašala 1 700 000 evrov, potem pa še seveda oprema in pa ureditev okolja. Od teh 2 milijona evrov v danem trenutku rečenih bi naj 677 000 evrov dobili nepovratnih sredstev. V Mariboru se je danes začelo svetovno mladinsko šahovsko prvenstvo. Udeležuje se ga 1500 najboljših mladih šahistov in še skoraj toliko njihovih spremljevalcev. Od tako pomembnega športnega dogodka veliko pričakujejo tudi gostinci in turistični delavci. Mesto pa si obeta večjo prepoznavnost v svetu. Svetovnim mladinskim šahovskim prvenstvom si Maribor lahko popravi slab pogled ob propadli univerzijadi. Najboljše mlade šahiste jim je v nasprotju z najboljšimi športniki študenti uspelo pripeljati v Štajersko prestolnico in celo postaviti rekord v šahovskem prvenstvu za mlade. Nastopajočih 1587, še 1300 spremljevalcev, se pravi 3000 ljudi nekje se tu premika. Pred vsemi tekmovalci, ti prihajajo iz 100 držav, je 12 dni igranja partij. Z današnjim začetnim dnevom jih tako čaka. Vsak dan se igra 800 partij, se pravi 11 kol, 8800 partij se bo igralo. Vsak udeleženec 11 partij, poprečno traja partija okrog 4 ure, se pravi 45 ur bo za šahovnico. I'm excited. Firstly, I just want to get on the board. Just try to get a first point. Then we'll see how it goes further on. Ja, ich bin schon etwas aufgeregt. Ist jetzt nicht meine erste WM, ich habe letztes Jahr schon mitgespielt, aber es ist natürlich schon immer was Besonderes. Zadnje partije si bo ogledal tudi šahovski velemojster Garry Kasparov in novim svetovnim prvakom podelil tudi priznanja. Med njimi Slovencev ni pričakovati, zagotovo pa Ruse, Američane in Azijce. Šah se v zadnjih 10 letih seli v Azijo, v velike države, v Indijo, v Kitajsko. Tam šah uvajajo v šole pospešeno kot reden predmet. Šahovsko svetovno prvenstvo bo Sloveniji, predvsem pa mesto ob Dravi, prineslo prepoznavnost v svetu najbolj intelektualne igre, trenutno pa pozitivne učinke na turizem. S tem smo v Sloveniji in tudi v Mariboru v naši regiji povzročili cirka 40 000 nočitev. Lepše reklame za Slovenijo in za mesto, ki je v tem danem trenutku Evropska prestolnica kulture in naslednje leto Evropska prestolnica mladih ni. Mariborski organizatorji pa že oprezajo za novim izzivom, v naslednjih letih kandidirati za člansko svetovno prvenstvo. Naslednje leto pa naj bi Maribor postal tudi eno izmed mest z ustanovljeno Gasparijevo Evropsko akademijo za šah. V Pokrajinskem muzeju Maribor so sinoči odprli razstavo kipov bratov Štraub, ki je nastala v sodelovanju z Münchenskim nacionalnim muzejem. Izbrane skulpture znamenite družine Štraub, ki je zaznamovala baročno umetnost pri nas, bodo na ogled do 27. novembra. Razstava Kipi bratov Štraub je nastala v okviru projekta Evropa v muzeju, muzej v Evropi, katerega namen je poleg izmenjave dragocenih muzealij tudi poudarjanje slovenske umetnosti, ki je bila zgodovinsko umeščena v skupni srednjeevropski prostor. Bratje Štraubi so močno zaznamovali baročno umetnost tako na slovenskem, štajerskem kot na bavarskem. Sama ideja je seveda bila pripeljati družino Štraub na eno mesto, če figurativno od takrat, ko so bili položeni v skupno zibko na Württemberškem, so sedaj deloma spet zbrani skupaj. Filip Jakob, Janez Krstnik in pa Jožef Štraub so tokrat bok enemu ob drugem in je pravzaprav moč videti tudi samo slogovno primerjavo med samimi brati.
V sklopu razstave je iz Bavarskega muzeja na ogled najimenitnejše delo münchenskega dvornega kiparja Janeza Krstnika Štrauba Marija z detetom. O tem bo danes muzeju predaval Matijas Weniger iz Münchenskega nacionalnega muzeja. Temu bo sledilo še predavanje Polone Vidmar o delovanju Jožefa in Filipa Jakoba Štrauba na Štajerskem. Nocoj bodo mariborski nogometaši odigrali 4. tekmo v letošnji Evropski ligi. Tekma s Tottenhamom v Londonu bo verjetno njihovo najtežje gostovanje doslej. Angleži želijo prehiteti vijoličaste na 2. mestu skupine J, a tudi Mariborčani imajo svoje načrte. Iz Londona se oglaša Simon Šparavec. Igralci Maribora so sinoči spoznali stadion White Hart Lane, ki sprejme 36.000 gledalcev. Gostovanje na severovzhodu Londona prinaša novo dimenzijo letošnjih evropskih nastopov. Vseeno vijoličasti trdijo, da niso prišli na izlet, temveč ponovo potrditev konkurenčnosti v zahtevni skupini. Ter seveda točke, ki bi jim še povečale možnosti za sodelovanje v Evropi tudi po novem letu. Trener Milanič lahko računa na vse nogometaše. Najbrž pa se bo odločil za preverjeno različico na gostovanjih Željkom Filipovičem v prvi postavi. Neke izkušnje govorijo, da so angleške ekipe bistveno bolj dinamične doma in da bo vršile večji pritisk. Naša naloga je, da jih onemogočimo, po drugi strani pa da dobro igramo. Še bolj v bistvu nekako napadalno usmerjeni, če vemo, da bo sigurno Bale igral še zraven. Tako da pač si vemo, kdo in kaj je on, v bistvu kaj tudi pomeni za njihovo ekipo. Tako da bo težko, jaz mislim, da skupnimi močmi nam lahko uspe. Pri Tottenhamu želijo v Evropi popraviti vtis po nekaj slabših nastopih na domači sceni. Proti Mariboru šteje le zmaga, ukvarjajo pa se predvsem s svojimi težavami. Evropska liga je sicer v Angliji obrobno tekmovanje. Danes je na Otoku v ospredju analiza tekem Lige prvakov, še zlasti odmeva zmaga Celtica nad Barcelono. Kako zanimiv je Maribor tukajšnjim medijem, pove tudi to, da je na včerajšnjo tiskovno konferenco vijoličastih prišel le en britanski novinar. Kljub temu bo Tottenham danes verjetno nastopil s svojimi zvezdniki, z Valižanom Baleom na čelu. Mariborčane pa bo spodbujalo skoraj 800 njihovih navijačev. Pred koncem dnevnika poglejmo še novice po svetu. Grški parlament je včeraj pozno zvečer s tesno večino potrdil ključni paket varčevalnih ukrepov. Sprejetje zakona, ki ga je podprlo 153 od 300 poslancev, je bilo glavni pogoj za nadaljnjo mednarodno pomoč in preprečitev bankrota države. Kljub potrditvi ukrepov se v Grčiji nadaljujejo stavke v nekaterih pomembnih sektorjih, predvsem prometu. Močan potres, ki je v sredo stresel Gvatemalo, je po zadnjih podatkih zahteval najmanj 48 smrtnih žrtev. 155 ljudi je bilo poškodovanih, 23 pa jih pogrešajo. Slika Vasilija Kandinskega je bila na dražbi v New Yorku prodana za 17,8 milijona evrov, kar je dosedanji rekord za delo tega ruskega avantgardnega umetnika. Oljna slika z naslovom Študija za improvizacijo 8 je bila v središču pozornosti dražbe del impresionizma in moderne aukcijske hiše Christie's na Manhattnu. Fotografija, ki jo je ob zmagi na volitvah na svojih Twitter in Facebook računih objavil ameriški predsednik Barack Obama, podira rekorde na družbenih omrežjih. Fotografijo, ki Obamo prikazuje v objemu s prvo damo Michelle, je všečkalo in s svojimi prijatelji delilo rekordno število ljudi. Iz podjetja Facebook so sporočili, da je Obamova fotografija najbolj všečkana v zgodovini tega socialnega omrežja. Prireditelji zimskih olimpijskih iger, ki jih bo leta 2014 gostil ruski Soči, so razveselili novinarje. Prvič v zgodovini olimpijskih iger bodo namreč imeli na voljo brezplačno brezžično povezavo z internetom na vseh prizoriščih iger. Poglejmo še vreme. Jutri bo pretežno jasno, občasno bo na nebu nekaj koprenaste oblačnosti. Najnižje jutranje temperature bodo od -1 do 4, najvišje dnevne od 8 do 13 stopinj Celzija. V soboto se bo na zahodu postopno pooblačilo, proti večeru bo tam že rahlo deževalo, krepil se bo jugozahodni veter. V noči na nedeljo se bo dež na zahodu okrepil in v nedeljo razširil nad vso Slovenijo. Pihal bo južni veter, ob morju jugo. Spremljali ste dnevnik televizije Maribor. Z vami bomo spet jutri ob 18. Nasvidenje.